Viadukt Gabrovica poteka pod avtocestnim viaduktom Črni Kalj. Oba je zasnoval priznan inženir Marjan Pippenbacher. Zato sta si slogovno precej podobna. Železniški viadukt poteka približno na polovici višine stebrov Črnokaljskega viadukta. Višinska razlika med viaduktoma na mestu križanja je 30 metrov. S posebno pozornostjo je bil določen položaj 4. in 5. stebra, ki sta v območju pod avtocestnim viaduktom Črni Kalj, v neposrednji bližini njegovih stebrov. Podpor viadukta je 8. Višina stebrov znaša od 13 do 64 metrov. Železniški viadukt Gabrovica premošča v Savsko dolino. Vozična konstrukcija je zasnovana v obliki betonskega korita, ki posnema črko U. Bočni steni, ki sta visoki 4 metre, zagotavljata zaščito pred iztiranjem, hrupom in vetrom. Tovrstna oblika omogoča uporabo kakovostne in tehnološko čiste tehnologije gradnje s postopnim narivanjem. Viadukt je zasnovan na način, kot da pod avtocestnim viaduktom švigne hitri vlak, saj bodo okrogle vdolbine videti kot okna na vlaku. Viadukt se je gradil s tehnologijo postopnega narivanja. Posamezni segmenti, ki so se narivali na stebre viadukta, pa so nastajali v tako imenovani delavnici. Dolžina posameznega segmenta znaša 32 metrov, dolžina prvega in zadnjega dober meter več. Skupaj je bilo potrebno izdelati 13 segmentov za izvedbo celotne voziščne konstrukcije, saj dolžina viadukta znaša 416 metrov.